Festival Lent 2012, Stand Up Fest. Za ta teden je padla akta, padlo je piratsko. Se spomnite, ko smo snemali še filme na videokasete, ko si gledal film, pa smo imel reklame vmes, si mogel naprej vrteti. Čas je bila kaseta krajša od filma, sploh konca nisi videl. Eni moji kolegi še zdaj ne vejo, kako se Titanic konča. Pa preživijo? Ja, si preživijo. In te kasete si vedno imel samo ene dve, tri prazne, kot je to zmanjkalo, si šel pa si presnel domače videoposnetke. Kao, sestričnina Birma. Pa kdo bo to gledal, to smo si tam gledali. Ampak starši bo imajo ful radi te kasete, moja mama recimo ima še zdaj tako s ponosom v dnevni sobi na polici razstavljene kasete, jer ne je vrtec, jer ne je prvi šolski dan, Božič 92. A jaz sem edini, ki ve, da je to v resnici Batman 1, Batman 2, pa tako naprej.